zimske potke.
Dann. Дерево.
Ja. Vsi nazaj po položaj. Da se boš drsil. Pet. Thank you.
3 minutes. Pour une étable. Thank you.
ti bom posodil pol, magari. Se vrnem pa ti jih posodim. Vse tukaj naprej je pol izi. Sam ta delček. To pa je, ne? A je tukaj nano. Thank you.
Miks čaja. Spodaj hladen, zgoraj toplo. Thank you.
Meni že ni težko. Dokar je, dokar morje ni. Dokar ni težko. Kaj je prepovedno najlepše. No. Vedno delo, dokar je tudi zdravo. Če da umeli manj. Kaj ti ne računa? Kaj da bo glasi, followeri drči, bo pošljo. Ja, ne. Ti bo čakal tipa mesec, veš, ono. Plače na bančni račun. Pošljš direkt. Pošljš k tebi domov. Drugi naslov. Od tega je 12 evrov dostava, ne, ki je iz Nemčije. In kaj je še fora? Da, potem možeš dostavo zapraviti, da se splača več kostno za tem. So tudi jedni drugi seti, so bili odliš po setu, ki je dostava se bolešli. Ni se šli več.
Sonček i bubanj nisko. Preračunavam. Možeš kaj čačka ili ruknemo malo vode? Čačka neki. Pa ti šparam za to.
to. To je moj sram. Jak nosiš? Šutko? Ne vem. Thank you.
te se ne ide. Sous
si poravnal potko. Vogi oni v teniskah. Ko trdo? Premaj klanc, ali kaj? Probal. Ne, ne. Hvala, hvala. Malo je trdo.